Sonce se zrcali na gladki modrini morja. Radovedno razteza svoje žarke in sprašuje, kaj je novega. Zarja je, sence noči se umikajo in prepuščajo mesto svetlobi novega dne. Medtem ko se krk v daljavi blešči, barčica že reže globoko modrino morja. Vsak Zoranov zamah z veslom jo potisne naprej. Sonce zelo dobro pozna to ladico. Je podobna polovici orehove lupine, iz katere štrlita dva jambora z jadri. Sonce je sprva mislilo, da sta jadri zloženi, ker ni niti diha vetra. Tako lepo jo je videti, ko pluje iz opatijskega pristanišča s polnimi jadri, z enim velikim in z drugim malo manjšim. Zorani zadovoljno zašepeta. To je moja mala barčica, kvarnerski guc. Rad ji govori v čakavskem narečju svojega kvarnerskega doma. Svojo barčico kliče majhen čoln. Ime kvarnerski guc je dal ladjadelničar Bepo. Je specialist za gradnjo, popravilo in opremljanje različnih vrst plovil in vsako označi z njenim imenom, ker mu je vsaka kot otrok. Ribiču Zoranu to veliko pomeni, saj je kot lastno ime in ga zato tudi piše z velikimi črkami. In zdaj plujeta iz reke k njemu. Zadnjič, ko sta tako jadrala, se je razbesnila nevihta. Burja je nenadoma zapihala v jadra kvarnerskega guca. Iz svojega vetrovnega srca je zapihala tako močno, da je vrv počila. Prav tista, ki drži en konec velikega jadra k drogu, ki služi za dviganje jader, zastav in signalov in se imenuje jambor. Vendar se jambora nista uklonila, in to zato, ker je majhna jadrnica narejena iz kakovostnega lesa. Zoran se je užalostil, a se je na srečo spomnil rešitve. Bepo bo moral pričvrstiti novo vrv in jo trdno zasidrati na jambor. Zoran ga je prosil, naj napravi še zaščitno leseno ograjo. Pričakuje namreč obisk sorodnikov iz Izole. Rad bi jih malo popeljal na pomorju. Morda bi lahko vozil celo turiste. Vsako leto jih je več. Kmalu pa bo tudi jadralna regata gucev pred morjem Lovrana. Letos se bo zagotovo prijavil. Z okusom morja, z okusom soli na žarečih ustnicah, v laseh in koži. Prišla si z morja, da se uležeš blizu mene, prišla si sem in sonce te je spremljalo. In ona je odvrnila z Onasisovim izrekom. Znebiti se moramo upanja, da se bo morje kdaj pomirilo. Moramo se naučiti jadrati tudi v močnih vetrovih. Na poročno potovanje sta odpotovala v Izolo. Kot v vsakem zakonu sta našla kompromis. Odpotovala sta v drugo državo, kar je bilo za malo barko začetek dolgih potovanj, in že spet sta bila v znanem kraju, kjer se je Guc počutil domače. Neločljiva sta se sprehajala po mestnih ulicah, obiskala okolico, tekla po tunelu Šalet, vendar ju je najbolj veselilo guganje po morskih valovih. Mala barka je bila vesela, da je šla na izlet tja, kjer je počival Rex. To je bila najlepša, najhitrejša in najmodernejša ladja svojega časa, ki je končala nekje med Izolo in Koprom. Bila je ladja vseh ladij, mesto, ki je plulo po morju in imelo vse, kar je potrebno sodobnemu mestu. Knjižnico, pošto, radijsko postajo, tiskarno, dnevnik, kino, 2 igrišči, kozmetični salon, brivnico in frizerski salon. Imela je tudi plesno dvorano. Mala barka je dneve vadila plesne korake, da bi vzbudila vzdušje na tej ladji vseh ladij. Videla se je v tej ladji,
mestu in vonjala daljna morja, ki njej majhni še vedno niso bila dostopna. V njej je Rex izzval neko strahospoštovanje in težko si je priznala, čeprav se je zavedala svojega strahu pred to daljavo. Bila je tako velika in sedaj leži potopljena. Kako bom jaz majhna šla na tako dolgo pot, je pomislila. Zaenkrat pa je bilo dovolj, da posluša zgodbe o Rexu in uživala je v njegovih slikah v galeriji Marjana Kralja. Guc je vsakodnevno gledal strani na ribiče, ki so vsak dan marljivo orali po bogatem Izolskem morju. Mreže so se zvijale pod telesci inčunov, sardin in skuš in bilo je posebno veselje videti srebrno-modri lesket zvitih, debelih in močnih in mišičastih tun, za katere so bile zadolžene posebne ribiške barke. Vse to ga je spomnilo na otroštvo in ribiško tradicijo svoje družine. Kako mu je srce tolklo pri vsakem izvleku mreže. In bil je tudi razlog, ker je mineralno morje Izole zagotovilo, da bodo mreže vedno polne. Prepoznal je ponos ribičev, ki bi ulov predali tistim, ki so bili v tovarni, ki so skrbeli za nadaljne potovanje teh ribic. Zlagali so jih v kovinske postelje in jih božali z najboljšim oljčnim oljem, včasih pa so jih razigrali s finimi koščki drobne zelenjave. Nekatere so se spremenile v gladke paštete, ki so se gospodi dobesedno topile v ustih. Ko se je ribica dotaknila brbončice za okušanje, bi človek instinktivno zamižal od užitka, jezik pa bi se dotaknil neba, da bi iz njih izvlekel čim več okusa. To je moj svet. Jaz sem to morje. Jaz sem bil ustvarjen, da se družim s temi ribicami, je čutil. Ljubezen, ki sta jo Guc in mala barka čutila drug do drugega, je bila okrepljena z njuno ljubeznijo do morja. Tako sta vsake toliko obiskala hišo morja Izolana. Uživala sta v njenih zbirkah, gledala fotografije in filme s pomorskimi in ribiškimi temami. Prav tako sta rada šla tudi v ladjedelnico. Mala barka se je z veseljem spomnila svojih navad iz reke in je zlahka spoznala dragocene graditelje ladij. Junij jima je dal posebno zabavo. Festival oljk, vina in rib je obljubljal popolno fešto. Nekega dne, ko sta se gugala na jutranjih valovih in kazala svoje spretnosti, je mala barka vozila slalom med bojami, spretno obračajoč svoje belo jadro, in Guc jo je vsakič nagradil z novo vrsto rib, ki jih je ujel. Tam je bila tudi lokalna ribiška barka z imenom Biser, ki jih je z veseljem gledala in bila navdušena nad znanjem Guca pri iskanju rib in spretnosti pri ulovu. In o količini ulova za tako relativno majhno ladjo, da sploh ne govorimo. Fascinirana ribiška barka se je odločila, da jih bo spoznala. Spretnosti, ki jih ta Guc prikazuje, bi nam veliko pomagale pri ulovu rib. Sedeli so skupaj na zajtrku in tako se je rodilo prvo lokalno prijateljstvo. Guc je bil kmalu zaprošen, da se jim pridruži pri ulovu rib, in z obema vesloma je to sprejel. Kmalu zatem mu je bila ponujena služba v tovarni rib, za katero je dnevno lovil toliko rib kot doslej nobena ribiška barka. Mala barka je še vedno sanjala o velikih potovanjih. Toda to ni bil najboljši čas za to. Začelo se je z jutranjo slabostjo in 9 mesecev pozneje so prijatelji iz ladjedelnice pomagali pri rojstvu njunega sina, malega gliserja. Nihče ni bil srečnejši od staršev. Krasila ga je mamina gibčnost in hitrost. Po postavi je bil tudi podoben in tudi pozneje ni preveč zrastel. Z očetom je včasih šel na ribolov, vendar se je bolje počutil v bolj sodobnem okolju. Zato se je v bodočnosti videl v druženju s turisti. Mati se je tako posvetila vzgoji sina, oče pa se je zabaval z ribami, ki pomenijo življenje. Pasara švigne mimo z veliko hitrostjo. Njena krma ni zašiljena kot pri kvarnerskem Gucu, ampak ravna.
Njen lastnik jo je posodobil in ima namesto krmila, kakršnega ima kvarnerski guc, na krmi najnovejši model izvenkrvnega motorja. Zoran že ve, da pasara pluje hitreje kot njegova barčica. Še vedno pa je najsrečnejši, ko njegov kvarnerski guc razvije jadra in elegantno drsi skozi valove. Sonce je obsijalo barčico, ki je vplula v zaščiten zaliv. Bepo je z obale pomahal pozdrav. Sonce je spoznalo, da je treba barčico popraviti. Bepo bo to gotovo naredil zelo dobro. Je že izboljšal številne tradicionalne vrste barčic, pred kratkim levt z otoka Raba in gaeto iz Pirana. Bepo se je obrti naučil od svojega očeta. V njegovem času je pogosto gradil in popravljal batane, ribiške čolne ravnega dna. Nekoč je celo popravil veliko trgovsko ladjo Trabakol z velikimi jadri nekega lastnika iz Lovrana. Z njim je po celem svetu prevažal slavne lovranske češnje, marone in kostanje. Bepov dedek, doma iz Nerezin, pa je celo popravljal ladjo, ki je danes muzejski primerek. Parnik, očistil mu je dimnik. In tako popravljen parnik je veselo ponovno odplul na odprto morje in spuščal visok dim. V Bepovi družini so se učili obrti iz roda v rod. Bepo se je nasmehnil svetlolasi deklici z vrvjo v rokah, ki se jima je približevala. Zoran, to je moja hči Koralka, pomagala mi bo popraviti tvojo barčico. Kmalu boš lahko ponovno razpel jadra. Mladenič je bil presenečen. Mislil sem, da vam pomaga sin Arjan. Moj brat raje pluje na čezoceanskih ladjah in spoznava oddaljene kotičke sveta. Meni pa so všeč tradicionalne ladje in čolni Kvarnerja. Od očeta sem se veliko naučila in mu rada pomagam, je povedala Koralka. Bepo je ponosno pogledal hčer. Ona se z ljubeznijo in spoštovanjem vede do vsakega plovila in to je pomembno. Potem je vseeno, če si fant ali dekle. Zoran je zardel, ker je res mislil, da se s popravilom ladij lahko ukvarjajo samo moški. Videl je, da Koralka spretno veže vrv na jambor, medtem ko jo njen oče drži napeto v ravnini z jadri. Kvarnerski guc je bil kmalu popravljen. Zoran se je seveda želel opravičiti Koralki in jo je zato povabil na poskusno vožnjo. Morje je rahlo zvalovano, na obzorju se že izrisuje rovin, nebo brez oblaka in nad barčico kroži galeb. Prepoznal jo je. Njegov prijatelj Zoran je vedno imel pripravljeno ribo zanj. Moral je samo prileteti na premec barčice. Tokrat pa je bil malce zmeden, ker je v kvarnerskem gucu sedelo tudi neznano dekle. Zato je previdno krožil in poslušal pogovor. Zoran je učil Koralko. Pomembno je, da poznaš imena vetrov in smeri, s katere pihajo. Potem veš, v katerem položaju moraš držati jadra. In ona pove. Iz spoštovanja do vetrov moj oče njihova imena piše z veliko začetnico. On pravi, da je kraljica iz družine vetrov Burja. Ona je samo včasih tiho, a se ponavadi prerine. Spremljajo bučanje velikih valov. Njen mož je kralj Jugo in ga je lahko razjokati. Oče pravi, da so dežne kaplje njegove solze. Burja in Jugo imata sinova, še pove. Burina in Maestrala, hči pa se imenuje Tramontana. V njihovo kraljično je zaljubljen Levant. On je sodnik v morskem svetu. Zoran je bil začuden. Zakaj bi morski svet potreboval sodnika? In Koralka pove. Včasih se bitja morskega sveta sprejo in potem ga sirena Irena pokliče na pomoč. Ko sem bila zelo majhna, mi je oče pripovedoval, da sta se v bližini malega lošinja v ribiško mrežo ujela dva delfina. Veli in Mili, tako sta se imenovala. Sta se začela kregati, kdo je kriv.
Sirena Irena je poklicala Levanta. On je takoj prišel in razsodil: prenehajte se kregati, ker se tako še bolj zapletata. Poslušajte navodila Sirene Irene Skalovja in hobotnice Holke iz globin. Namesto da bi pazljivo poslušala navodila, pa sta se Veli in Mili še naprej kregala. Repa sta se jima tako zelo zapletla v mrežo, da se nista mogla več rešiti. In tedaj je k sreči prišel mimo Škamp Damp in s svojimi kleščami raztrgal mrežo. Sirena Irena in hobotnica Holka sta potegnili mrežo narazen in iz raztrganega dela naredili večjo luknjo. In skozi njo sta se delfina uspela osvoboditi. Tvoj oče pa pozna lepe zgodbe, pravi Zoran. Je tudi tebi tvoj oče pripovedoval zgodbe? Radovedno vpraša Koralka. Da, in ena zgodba je posebno skrivnostna. Član naše družine je bil pirat. Davno je to bilo, v času velikih trgovskih ladij. Pirati so na vhodu v Kvarnerski zaliv prestrezali in napadali ladje, za katere so bili obveščeni, da so polne zlata in drugih dragocenosti. Poveljniki ladij so se še posebej bali neke piratske druščine, ki jo je vodil prav ta moj daljni prednik. Preživeli med mornarji so ga z grozo imenovali Kuščar. To pa zato, ker je imel na levi nadlakti veliko tetovažo kuščarja. Zoran je na tem mestu obmolknil, veter je namreč nevarno spremenil smer, zato je takoj obrnil jadra. In nato je nadaljeval pogovor s Koralko. Ob neki priložnosti je prej omenjeni kuščar svojo druščino napadel krško tovorno jadrnico, ladjo z velikimi jadri. Na osvojeni jadrnici se je zaljubil v kapitanovo hčerko in ona v njega. Odločila sta se za beg, ker sta vedela, da njena družina ne bo dopustila njene ljubezni do njega. Seboj pa ni mogel vzeti vsega zaklada, ki si ga je nabral v piratskih letih. V skrivnem zalivu je zakopal velik del tega zaklada in označil mesto na zemljevidu. In ta se v naši družini prenaša iz roda v rod. Oče ga je zdaj dal meni. Doslej še nihče ni uspel najti tega kraja. Oče pravi, da zaklad lahko najdeta samo 2 osebi, ki verjameta v to. On je prenehal verjeti v obstoj tega zaklada. Mogoče sploh ne obstaja. Vendar bi rad našel to mesto s Kuščarjevega zemljevida. Moj prednik je na poseben način zaznamoval svojo veliko ljubezen. Koralka, ti poznaš ljubezen do staršev in brata. Ko odrasteš, boš spoznala tudi druge ljubezni. Jaz sem pa sedaj osamljen v iskanju. Jaz ti bom pomagala pri iskanju, samo povej mi, kako je označen zaklad, je deklica razburjeno prekinila Zorana. Poglej, prej te moram predstaviti svojemu posebnemu prijatelju. Če te sprejme za prijateljico, potem ti bom povedal vse. In Zoran dvigne vedro z ribami v zrak. Galeb Marko je takoj spoznal pozdravno kretnjo. Priletel je na premec in z veseljem sprejel Zoranovo novo prijateljico. Bila je ljubka in dobra deklica. Zoran je bil zadovoljen, ker je bila Koralka Galebu všeč. Moj prednik Kuščar je označil mesto zakopanega zaklada na peščenem delu v notranjosti zaliva. Kvarnerska obala ima veliko takih plaž. In še posebno lepa je tista v Moščaniški dragi. Toda to, kar bova iskala, je označeno s posebno nanizanimi kamenčki. Kuščar jih je razporedil tako, da tvorijo 2 lika. Sonce in zvezdo. In zakaj se je odločil prav za ta lika, se je začudila Koralka. Pirat in dekle sta bila na begu. Zasledovalci so jima sledili, ker so hoteli izvedeti, kje je skrit zaklad, pove Zoran. Da bi jo težje odkrili, sta se odločila, da si spremenita imeni in sta si izbrala vzdevke. Ona ga je klicala Sonce, on pa njo Zvezda. Veš, Zoran, njuna izjemna ljubezen si zasluži, da poiščeva ta 2 lika, Sonce in Zvezdo, je reklo dekle. Pogledala je v nebo in dodala: hvala za lepo srečanje. Čas je, da se vrneva. Sonce se je počasi skrivalo za goro Učko. Barčica Kvarnerski guc pa je nežno drsela po modri površini z vetrom maestralom v jadrih. Prijateljstvo kot sončni žarek greje srce in dušo in z vetrom potuje po svetu.